Ciklon se bliža Avstraliji. Meteorologi za severovzhodni del Avstralije danes napovedujejo tropski ciklon z močnim deževjem in s hudimi nevihtami, zato so se ljudje ponekod zatekli v zaklonišča. V tem delu Avstralije so v toplejših mesecih cikloni pogosti, a občasno so ti tako siloviti, da podirajo zgradbe in ogrožajo prebivalce.